Kako zelo pomembno je iti ven, ne da bi se kdajkoli utrudili, da bi srečali tako imenovane oddaljene. Tako je papež Frančišek spodbudil člane gibanja Cursillos de Christianidad, katerih poglavitno poslanstvo je preko kratkih tečajev predstaviti bistvo krščanstva. Te dni so se zbrali na svojem tretjem evropskem srečanju. Audienca pri svetem očetu pa je bila na programu včeraj pozno popoldne. Papež je spomnil na začetnike gibanja v 40-ih letih preteklega stoletja, med katerimi sta bila Eduardo Bonin Aguilio in škof Juan Hervas y Benet. Bili so pravi misionarji, niso se obotavljali prevzeti pobude, pogumno in simpatijo so se približali osebam ter jih na poti vere spremljali s spoštovanjem in ljubeznijo. Nikoli niso zapadli v prozelitizem brez potrpežljivosti in to je vrlina, je poudaril papež Frančišek.